Dobar dan. V torek so ob 6311 testih potrdili 2027 okužb z novim koronavirusom, torej več kot 32% vseh testiranih. V bolnišnicah je 979 bolnikov s COVID-19, 158 jih potrebuje intenzivno zdravljenje. V domačo oskrbo so odpustili 63 oseb, umrlo pa je 29 bolnikov. Znova smo zabeležili vnose okužb tujine, takšnih je bilo 7. Učinki ukrepov se kažejo, 30. oktobra smo bili na najvišji točki, incidenca pada. Tudi število R, koliko ljudi nadalje okuži ena oseba, pada. Po predvidevanjih vladne skupine za COVID-19 bi lahko nekoliko spodbudnejše številke prišle v roku 3 do 4 dni, je napovedal vladni govorec Jelko Kacin. Srečujem trenutno z problemom posteljnih kapacitet v slovenskih bolnišnicah. Ko spremljaš tudi evropsko dogajanje, ti je kristalno jasno, da se Slovenija zaenkrat odlično spopada z epidemijo. Ne glede na to, da smo imeli enega najvišjih in najhitrejših rasti števila okužb, še vedno slovensko zdravstvo deluje, še vedno dobijo oskrbo vsi, ki jo potrebujejo. In v resnici se je v teh nekaj tednih zdravstveni sistem izredno prilagodil novim razmeram. Jaz mislim, da je bilo tudi kar dosti pomembnih in mislim, da odločitev v pravo smer sprejetih tudi v okviru dela Ministrstva za zdravje. Namreč po eni strani smo zagotavljali seveda vsem bolnikom, tudi tistim, ki se ne zdravijo zaradi COVID-a, kar se da dolgo, seveda možnost pravočasne, hitre obravnave. Res pa je, da v zadnjem času, ob velikem številu seveda COVID bolnikov, da se redni programi pač prilagajajo oziroma zmanjšujejo na račun seveda povečanega števila težjih obolelih zaradi novega koronavirusa. Za predstavo morda, kako se je sukcesivno seveda spreminjala situacija v bolnišnicah. Podatke seveda dobivate redno, praktično dnevno, ampak če smo imeli še 16.10. 227 postelj v bolnišnicah namenjenih za COVID bolnike in 54 intenzivnih postelj, je situacija danes po parih tednih 821 postelj, s tem, da jih imamo še ene par v rezervi, in 150 postelj v intenzivni terapiji, s tem, da smo ponovno dali poziv izvajalcem, da povečajo število intenzivnih postelj v naslednjih 10 dneh še za dodatnih 100. Zaradi naraščanja števila okuženih z novim koronavirusom v socialno-varstvenem zavodu Hrastovec bodo preselili del zdravih stanovalcev v športno dvorano Voličina. Virus se je namreč v dobrem tednu razširil po vseh enotah zavoda in trenutno je okuženih 41 stanovalcev in 20 zaposlenih. Razmere so resne tudi drugod v občini Lenart. V namen lajšanja duševnih tegob v trenutnih razmerah so vzpostavili tudi psihosocialno pomoč za stanovalce, njihove svojce in zaposlene. Ostale potrebne oduzeme, kakor tudi ukrepe, bodo izvajali v skladu z navodili pristojnega epidemiologa in infektologinje. Poglejmo še volitve v Združenih državah Amerike. Po trenutnih podatkih kaže, da bo Donald Trump osvojil svoj drugi mandat v Beli hiši. Štetje glasov letos traje nekoliko dlje zaradi glasovanja po pošti. Trump je osvojil ključni državi, Teksas in Florido. Zmaga pa se mu izmika v Arizoni. Kot pred 4 leti bodo tudi tokrat ključne države Michigan, Wisconsin in Pennsylvania. Vseh treh trenutno vodi Donald Trump. Po projekcijah medijske hiše CNN je Trumpu uspelo mobilizirati volilce, saj kaže, da je na volišča odšlo več milijonov Trumpovih podpornikov, nekaj milijonov več kot pred 4 leti. Razplet bomo spremljali še naprej, a trenutno se zdi, da demokratom njihov veliki met ne bo uspel.
Danes poteka šesti urbani forum Slovenije, ki se ga udeležujejo župani slovenskih mest. Urbani forumi so namenjeni vzpostavljanju pomena in vloge mest in mestnih občin pri razvoju države, spodbujanju novih priložnosti mest za zeleno rast, nova znanja in inovativen pristop. Cilji urbanega foruma so izmenjava mnenj in krepitev sodelovanja med mestnimi občinami, vlado Republike Slovenije, podjetji, ki zagotavljajo rešitve za mesta in ostali deležniki razvoja. Danes mislim, da bomo razmišljali o prihodnosti, o času po epidemiji in verjamem, da tako trajnostna mobilnost kot digitalna prihodnost sta tematiki, ki bosta zelo prisotni in ki jima bo dala epidemija prej pospešek, kot jih zavrla. Ob vseh negativnih posledicah pandemije COVID-19 postaja še bolj očitno, da je za večanje odpornosti naše družbe, lokalnih okolij, ključno spodbujanje uporabe digitalnih storitev in tehnologij, digitalizacije. Ključna sistemska sprememba je ravno pred nami. V teh dneh se na pristojnih odborih in komisijah Državnega zbora, Državnega sveta obravnava predlog zakona o finančni razbremenitvi občin. K temu zakonu ste v veliki meri prispevali tudi vi, županje in župani, s svojimi predlogi, zelo konstruktivnimi predlogi in zakon bo na letni ravni občinam prinesel približno 34 milijonov evrov. Z amandmaji, nekateri so že usklajeni, pa lahko ta številka naraste do 65 milijonov evrov prihrankov letno. In v prizadevanje za digitalno preoblikovanje družbe so ravno lokalna okolja tista, ki so po mojem mnenju ključna in najbolj primerna za vzpostavitev partnerstv, razvoj kompetenc, generiranje uporabo novih podatkovnih virov, investiranje v digitalno infrastrukturo in pa digitalno reševanje problemov lokalnih skupnosti. Cilj uporabe tehnologije interneta stvari v mestih in skupnostih je razviti povezan inteligentni sistem, ki bo prispeval gospodarskim dejavnostim, izboljšal zadovoljstvo občank in občanov z javnimi storitvami, prispeval k javni varnosti, trajnostnemu upravljanju okolja, učinkovitejšemu upravljanju mest. Občine se žal, to opažamo, digitalizacije ne lotevajo sistematično, nimajo dolgoročnih strategij, to pa v začetku, torej v samem začetku zmanjšuje potencial digitalizacije. Poudariti je treba sicer, da pametnega mesta ali skupnosti ne naredi ena rešitev, temveč interakcija med različnimi med seboj povezanimi rešitvami. Nobena rešitev nam ne pomaga, če občani niso pripravljeni sprejeti. Zato je treba v procese digitalizacije vključevati vse deležnike, tudi končno uporabnike. Digitalizacijo razumemo kot orodje, ki omogoča razvoj inovativnih in okolju prijaznejših rešitev za zelo različne izzive mest. Od pametne mobilnosti do trajnostne gradnje, boljše dostopnosti storitev in uprave za prebivalce. Tako želimo z postavitvijo pa ustvarjanjem ekosistema startupov in inovativnih podjetij prav tako testirati različne rešitve, inovativne rešitve, digitalne rešitve na področju pametnih mest ali trajnostne mobilnosti, energetske učinkovitosti. Danes bo občasno rahlo deževalo, na Primorskem pa bo suho z burjo. Jutri bo na Primorskem sončno z burjo, drugod se bo počasi jasnilo. Poglejmo, kaj še pravijo vremenoslovci. Danes bo v notranjosti Slovenije pretežno oblačno, občasno bo rahlo deževalo. Ponekod bo pihal severovzhodni veter. Na Primorskem bo zmerno do pretežno oblačno zapihala bo šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 11 do 14 na Primorskem do 18 stopinj Celzija. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno, čez dan se bo jasnilo na jugovzhodu šele zvečer. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 10 na Primorskem okoli 12, najvišje dnevne okoli 13 na Primorskem, kjer bo pihala šibka do zmerna burja do 18 stopinj Celzija. Hvala za pozornost in ostanite z nami. V naslednjih novicah bo z vami Ines Kumalič. Lepo pozdravljeni.